Pozdravljeni, dragi kreatorji svojih žen. Ste pripravljeni odkriti skrivnost resničnega mojstrstva v vašem življenju? Pridružite se Sioni in Leonu Levstiku na poti preobrazbe. Upišite se na delavnico Ključ do mojstrstva v tvojem življenju in odkrite svojo notranjo modrost. Ne zamudite te edinstvene priložnosti, ki vam lahko spremeni življenje. Ja, kar vidva kar na dan z besedo, veš. Zakaj konkretno? Ravno zaradi tega sem tudi predlagala, da bi se slišali pa pogovorili. Ja, ponavadi imam to navado, da naredim kaj tazga, da lahko preverimo eni in drugi, če smo kompatibilni ali ne, oziroma če smo toliko kompatibilni, da bo to v najviše dobro vseh vpleten. Zato pač bi rajš videla, če bi lahko vprašali, kakšno pričakovanje, kaj je, ker tega je toliko, moj bog, neomejeno. Tatjana, ti nekaj veš, Sandra nekaj ve, delali smo, bili smo tam par dni, tako da približno neka slika se je že ustvarila. Kaj si pač recimo ti pričakuješ, želiš, kakorkoli? Ne, a veš kaj si, v bistvu bi rada, niti ne vem, kako si predstavljaš, da bi to zgledal. V bistvu tudi vidva imata neka pričakovanja, kaj bi rada iz te skupine naredila, ne? Ja. Kakorkoli, pač malo moramo tudi vedeti, kaj se od nas pričakuje, kakšen je naš, mislim, kako bomo mogoče rastli, ne, na kakšen način, koliko je ena taka normalna vaje, ne vem, a veš, treba je pač nekaj narediti, ne? Mogoče prvo, recimo, glede pričakovanj vsega tega, kar je, prva zadeva je, kakšna bo skupina. Ker je totalno razlika, ali bojo to terapevti predvsem, ali bojo to v bistvu ljudje, ki predvsem počnejo za lastno dobro. Ker razlika je v tem, terapevti ponavadi malo več garajo, malo bolj so strenirani, malo bolj imajo predznanja in se seveda dost več pričakuje od njih. Zdaj, bolj konkretno ponavadi je, če je terapevt, pa tudi če je recimo nekdo, ki še ni prišel do tega, ampak želi na nek način sam napredovati, je odvisno od tega, kaj je bilo narejeno v prejšnjih življenjih. Ker recimo, da dosežeš določen nivo, določeno zavest, treba videti, kakšne so recimo, kaj je bilo doseženo v prejšnjih življenjih in se to potem aktivira. Če je nekdo prišel do stopnje, ne vem, terapevta, ki obvlada nekih 40-50 metod, čeprav jih ne udejanja v tem življenju, potem ima velika verjetnost, da bo vsaj večji del jih aktiviral v tem življenju. Ja, namensko ne bom, zaradi tega, da ne bojo prevelika pričakovanja, ponavadi, kadar pričakovanja niso prevelika, dosežeš več. Torej, če ne vem, brez veze, 50 metod si obdelal in imaš nekje v pozavesti shranjeno, da jih aktiviraš, skoraj sigurno v enem letu, če se zauzameš, se trudiš, ne, ti to luftaš in prepustiš meni vse, ali pa Leonu, bo se napredovalo in doseglo. Jaz iz prakse lahko povem, da je to recimo nekje okrog 20. Približno recimo, če ste pridni, ne vem kaj, se aktivira nekje 20 metod. To je ogromno. Ampak to je skupina, ki je skupina za terapevte. Če ćemo tako reči, če nekdo želi napredovati in dvigniti svojo zavest, se širiti in potem se odločati, če se bo opredelil
za terapevtsko delo, ali pa če bi šel v tej smeri, je spet odvisno od tega, kaj je in česa se lotevamo. Recimo, če je to vzorec, ki je zelo, zelo dolgotrajen vzorec, recimo, dolgotrajno vzorce ponavadi šteje, če se ponavlja nekih 15-20 življenj in ga nisi uspel, recimo, predelati, to se že šteje, ker tako bomo temu rekli, resen vzorec. Če je to več 30-50 življenj ali kaj, je toliko primerno temu treba garati. Ampak posebnost, če smem tako neskromno povedati, moja posebnost je, ne glede na to, kaj delamo na skupini ali v skupini tisti dan, vsak sprejme oziroma prejme tist nivo, tisto frekvenco, ki jo potrebuje osebno, da gre skozi in potem seveda poprečje na nek način vseh udeležencev v skupini. Zakaj? Zaradi tega, ker ponavadi udeleženci v skupini imajo skupno karmo in jo morajo čistiti. Torej, odvisno od tega, koliko je intenzivna ta skupna karma, koliko je to in koliko ste vi seveda pripravljeni tisti dan pucati, to je recimo se dogaja. Torej, paralelno se čisti ne samo osebna karma vsakega udeleženca, ampak tudi skupna karma kot celotne skupine. To je zelo, zelo pomembno. Zakaj? Ker vsak od vas je vezan z neko družino duš, ki velja na zemlji. Sicer govori se o 12 oziroma o 13 je posebna rasa, družini duš, ja vem za 24, malo drugače je ta, ampak vam je pomembno tole. Torej, vsak, ki pripada družini duš, praktično, ker sprejema znanje tudi na nezavednem nivoju, to se odraža na celi družini duš, ki ona ali on pripada. In to je tudi dodaten blagoslov zaradi tega, ker ne delaš samo zase, ne delaš samo za skupino, ne delaš samo za svojo družino duš, ampak za kompletno celo zemljo, ker se to potem gradira. In to je vse ekstra. Torej, neki blagodeti, ki se dogajajo, so multiplicirani. Vi boste to praktično prvič, ko bomo in če bomo skupaj naredili nekaj, se uskladili in praktično takoj na lastni koži prepoznali, kako to deluje. Ne bo vam vedno všeč tisti moment, ampak potem, ko človek gre čez alter ego, ko prežveči neke stvari, ko se gleda celotno sliko ali pa večji v pogled v to, kar se dogaja, potem postaja vse lažje in lažje. Zdaj pa bom prosila Tanajo, Tanaja hodi v različne skupine, že več, mislim, v različne oblike in vsega tega več kot 30 let, bo ona mogoče sama povedala neke svoje izkušnje, kako je to trajalo in kako se je odvijalo, razvijalo, bo verjetno kot udeleženka znala vam bolj povedati, kot jaz ene stvari, ampak bolj gre za to, da se ob tem učite celo goro stvari. Torej, in prepuščanje, in zaupanja, in vere, in vsega tega, na nek drugačen način. Ne tisto, ko reče, ja, jaz verjamem vse, ampak učite se ne samo slepo zaupati, ampak tudi preveriti, kako se zaščititi. Kako, to so vse zakonitosti, ki obstajajo v vesolju. Kako se recimo terapevtom je to zelo, zelo pomembno, kako se prečistiti, kako se zaščititi, ker vidimo, da zdaj dosti ljudi, ki dela z drugimi ljudmi,
ima težave z zdravjem, nalaga preveč nase, in je zelo, zelo pomembno, kako se tudi zaščititi, kako se obnoviti. Tehnike sploh niso problematične, bolj to je najlažja zadeva. Bolje je to, da se odpremo in da lahko v bistvu predelujemo vse to znanje, mislim, da je ogromno. In lahko praktično pridemo do vsakega kotička znanja, seveda, če je to naše najvišje dobro. Koliko, ne vem, koliko sem ti v bistvu lahko konkretno odgovorila, zaradi tega, ker je to res odvisno od skupine, ker recimo ena skupina, če je poudarek na moči, karma, torej vzorec karme je na moči, je čist drugačen potek kot skupina, ki ima vzorec na ljubezen oziroma predstavo o ljubezni. Je dejansko precejšnja razlika. Kolikrat se pa srečujete? Enkrat na mesec, ponavadi se dogovorimo, ja ne vem, zdaj točno ne spomnim se, ti Sandra mogoče bolj veš, a smo rekli zadnji, predzadnji, zadnjo soboto ali kako? Čisto odvisno je, datumi so zdaj določeni do konca decembra, ampak so čisto različne sobote, no, septembrska je 28, to je zadnja v septembru, pol pa ne vem na pamet. Vem, da je decembra 14. Oktobra, kaj? Ne, decembra je 14. Oktobra pa ne vem, novembra je... Pa pravimo vse praznike. Lahko pogledam. Pa dobro, vse ni, ampak enkrat na mesec je v soboto od zjutraj do... Od 9 do 2. V glavnem, sicer si pridružujemo, kako rečejo pravice, da kakšna... delavnica bo malo bolj pestra ali pa malo bolj kaj takega se bo dogajalo, pa bomo si podaljšali kakšnih akademskih 15 minut, pol ure, uro, pač kadar je nekdo v procesu ali pa karkoli se dogaja, nismo kot pri psihiatru, ki oni v sred stavka reče, o, moramo zdaj končati, ne, tako da ne bomo nič ekstra ni, dogaja se tle pri nas v zelo gojenem večletnem okolju, zraven imamo energijski park, vse bom vse te slike, podatke in vse tole, če že nisi Leon poslal, mislim, da imamo, boste si ogledali, torej koristili bomo vse, kar imamo tudi zraven, torej orgonski generator, za sproščanje, zdravljenje, kar nam bo ta trenutek potrebovali v energijskem parku. Torej, kako se temu reče, bomo se potrudili, da Kovačeva kobila ne bo bosa. Ja, jaz za 28. že vem, da me ni še iz dopusta. Dobro, kdaj se vračaš? Ja, 30. pridem nazaj. Aha. Dobro. Zdaj sem si odprla na telefonu, lahko povem datume. Lejo, lahko? Zdaj bolj nekaj. Lahko. Ja. 19. oktobra je naslednja delavnica, potem ne, prva je 28. september, ja. Druga je 19. oktober, sobota, potem naslednja je 16. november in potem še 14. december, te so zaenkrat določene, potem se bo pa spet naprej določilo za 3 mesece. Ampak vse to vam bo prijavi Leon poslal. Ja, zmenili smo se, da bi na 3 mesece potem določali na nek način. Zdaj, če ti 30. priješ nazaj in bi imeli in bi pač rada bila zraven, bomo pa kako se temu reče, nič ni v beton zacahnano, bomo se prilagodili. Vedno smo tako tudi, kako se, a ne,
Traja, smo čarali, moj bog, praznike, une, osebne praznike, smo jemali ravno zaradi tega, da pač ugodimo, če se le da, vsem udeleženim. Še mogoče punce, Andreja, Andreja, Anica, Anica. ali pa Jana, če ne moreta Če ne avtor morete, pisati, ja, dajte napisati. napisati v čat vprašanje. Mogoče, če nekako ne deluje to, kar vas zanima, kar bi bilo. Jaz mislim, da program, Sandra, ti si bolj na tekočem. Program je kar nekje Odprtega tipa. odprtega v tem smislu. Zakaj? Neuporabljiv. Ravno zaradi tega, ker ravno zato, ker nekje, ja, kakšna sem, hočem izvleči najboljše. Torej, najbolj, kar recimo lahko vsak posameznik da, dobi in skupina kot celota. Zaradi tega, ker zdaj bom čist neskromna, ampak če znaš in obvladaš, se to lahko multiplicira. Ne? In recimo metode, ki si ti v preteklosti usvojila, nekdo drug te metode še ni usvojil ali pa ne obvlada toliko. Hkrati v bistvu na določenem nivoju se nalaga jo komplet za celo skupino. Eden bo to mogoče v tem enem letu izkoristil malo bolj, eden malo manj, ampak blagodet, po domače rečeno, je ta, da se to multiplicira. In to je tisto, kar je seveda tudi, če jaz tako neskromno rečem, super. Ne? Evo, Tanaja, Andreja, zdaj bom tebe uvalila noter. čakaj. Jana je vprašala, Ali je če vprašala? je, če Sem ja malo. tukaj vidim. Živijo vsem, bi me zanimal, kakšni koški programa, kakšen primer, recimo. Ajte nač. V 35 letih verjetno se bo najdel kakšen primer. Mislim, to je bilo toliko tega, da človek v bistvu niti ne more, zdaj se spomniti enega primera, ampak mi smo delali razne stvari. Smo delali tudi postavitev družine, v bistvu, postavitev družine, a ne, smo delali Dolg, že dolgo 25 nazaj. let nazaj, ko še nobenemu še v Sloveniji ni sanjalo o tem, ne? Ja. Ampak mogoče zdaj tukaj so taka vprašanja, se vem, pač vsak hoče vedeti, ne, kaj lahko dobi. Ampak jaz mislim, da pri teh stvareh je najbolj pomemben, da človek res pogleda s srcem oziroma z dušo, bi rekla jaz boljši, a ne? Da res začuti v bistvu ene stvari. Če lahko kaj rečem o Sioni, tist, kar bi bilo meni recimo pomembno, če bi probala, mislim, če bi nekaj novega hotela probati, je to, da Siona definitivno ni narejena, a ne? In da ima Mora znanja se še ogromno. izdelati, a ne? Mislim, glede na to, da je danes, se mi zdi ogromno enih duhovnih učiteljev, ki predvsem v bistvu delajo na besedah, pa na tem, kar povejo, tukaj dejansko energije stojijo za tem, kar si ona govori. A ne? In to recimo je bilo tisto, kar je mene v začetku potegnilo v bistvu pri njej. A ne? In lahko rečem, da v vseh teh letih, ki so bili, če kaj vem, v bistvu je to, da takrat, kadar recimo so stvari najbolj kritične, ona vztraja do konca v bistvu in je ful potrpežljiva in res v bistvu najde 100 tisoč različnih načinov, da ti pomaga iti čez lažni ego. Ker če me nekdo vpraša v bistvu, nekdo recimo, ki ima toliko velik znanja, kot ga ima Siona v bistvu, pa tudi Leon,
Da, V bistvu je pri tem samo pomemben, da ti greš čez svoj lažni ego. Ne? Samo lažni ego je v bistvu tisto, kar te blokira. In čez lažni ego, pa danes v današnjem času, ki je v bistvu toliko podpore v resnici temu, da se lažni ego bohota, ne? Je včasih to težko, sploh tam, kjer je za nas same najbolj kritično. Ne? Siona pa v bistvu taka, ki je, ponavadi najbolj dregne glih tam, kjer seveda lažni ego je, zato da mi res presežemo to. Ne? In jaz imam sicer srečo, da se znam prepustiti. In me je to zelo velikokrat v bistvu ven zvlekel. Ne bom rekla, da nisem imela kakšnih težkih procesov, ker sem jih imela, zelo težke procese. Recimo, najtežji proces, ki sem ga imela, je bilo točno to, da v bistvu dokončno grem čez tisto krovno, čez lažni ego. V bistvu. Od takrat, od tiste točke naprej, ki mi je Siona ful pomagala z božjo pomočjo. Je bil res prav čudež v bistvu, in od takrat naprej res sem se naučila v bistvu soočati s svojim lažnim egom. Čeprav to nikoli ni lahko, ne? No, in kaj naj rečem, da v bistvu mogoče tekom vsega tega časa, ki smo imeli, je bilo najbolj pomemben to, zaradi tega, ker če človek zna iti čez svoj lažni ego res, in videti vse svoje razsežnosti, potem lahko naredi karkoli, lahko naredi čudeže, lahko dela katerokoli v bistvu terapijo, se ukvarja s kakršnim koli zdravljenjem, meditacijo, čemarkoli. Siona sigurno predaja znanje na vseh nivojih, kar pomeni v bistvu, da se ti naenkrat odpre toliko stvari, sam odprt moraš biti v bistvu. In če se odpreš, da res sprejemaš, potem dobiš toliko ogromen, da sploh ne moremo si predstavljati, v bistvu. Ne vem, Definitivno, toliko na kratko, da nam predolge. mogoče Janja, ja ti bom, če konkretno gledamo, recimo, programi. Programi so vezani, torej ni omejitve glede metod. Jaz imam to srečo ali nesrečo, ne vem, da sem aktivirala vseh 144 metod znanih na Zemlji. Seveda iz prejšnjih življenj in iz drugih galaksij, drugih univerzumov. Poznamo še tri, ki bojo šele v naslednjih 20 letih se prizemljili na Zemljo, ampak to ni toliko, mogoče ja ne, nisem toliko poudarjam to zaradi tega, ker sama metoda kot metoda ni pomembna za mene v tej meri. Bolj pomembno je, da najde metodo, ki tebi najbolj ustreza ali vsakemu posamezniku. Recimo, mi smo 15 let nazaj, 18, spreminjali DNK, strukturo, nevronske mreže, vse tisto, kar šele zdaj začenjajo in se je na veliko razvikalo in je na veliko sploh enak. Meni to ni na ta način pomembno. Pomembno mi je, da najdem to, kar vsakemu posamezniku najbolj ustreza, da iz sebe dobi najboljše. Torej, primer ti bom povedala pred 15 leti. Mi je prišla vrhunska učiteljica joge, jaz sem pa z jogo, po domače rečeno, kako bi se temu reklo, strašno v dobrih odnosih. In je hotela nekaj narediti, spremeniti, in čudež se je zgodil, ta, da sem jaz njej izredno, izredno natančno obrazložila, pokazala vse tisto, kaj ona kot vrhunska učiteljica joge lahko naredi. To sem naredila tiskrat in nikoli več, zaradi tega, ker je to bil enkratni dogodek, ker je ona to rabila. Torej, drug primer je recimo prišel z inštituta Jožef Štefan, vrhunski strokovnjak svetovnega ranga in ni mogel nek problem razrešiti. In ga je matral mesece in mesece in je prišel k meni in me vprašal, jaz sem rekla, jaz rabim vašo bazo podatkov, kaj vi želite in vam bom prek
vašega sistema odgovorila na to, kar vi rabite, blage veze. Jaz recimo nimam o nuklearni fiziki, kaj bi nuklearni fizik. In sem mu tako natančno rekel, vi ste študirala fiziko. Ne, sem rekel, vi ste študiral, ampak jaz sem vam pomagala z mojim znanjem, združeno z vašim znanjem, da vi presežete tole. To tako funkcionira. Recimo, vi imate ponavadi enega glavnega vodnika, to je ponavadi arhangel kakšen, in imate tri pomožna vodnika, ki za nekatere veste, za nekatere sploh ne veste, kar pomeni mi skupaj z združenimi močmi, seveda z pomočjo kompletne zavesti luči, mojstrov modrosti, vsega tega, dejansko iščemo, beremo, če že hočete, kaj je za vas najboljše. Kako to praktično zgleda, ko kažemo primer. Preden se mi dobimo ponavadi 3 dni ali pa en dan, ki varira, preden pridemo na delavnico, se mi dobimo v nočnem življenju in se vse pogovorimo, kaj bi bilo dobro, da se pritisne, ne vem, na Tatjano, na Sandro, na Tanajo, karkoli, in dokje se lahko gre. In čisto vse se pogovorimo, odkrito, čisto takole. Razlika je edino ta, ko se zjutraj vi zbudite, vi se ničesar tega ne spominjate, jaz se pa spominjam skoraj vsega. Torej, mi že predelamo vse, vi pridete, in to je kunšt mogoče v tem, ker mi naredimo vedno in tukaj bomo tudi delali vajo, da se vse, kar se zgodi v najviše dobro vsakega od vas kot posameznika in v najviše dobro celotne skupine. In isto to naredimo kot duše, torej čist brez zavor, brez vsega, brez lažnega ega, brez vsega tegale, predelamo in ko pridete na delavnico, vi se dejansko fajtate sami sabo in ne z mano. Zaradi tega, ker je vse dogovorjeno. Točno, koliko se vas sme pritisniti, koliko se ne sme, kaj jaz smem povedati vam, kaj vam ne smem povedati, kaj je še zadržano, kaj bo se v bodočnosti. Čisto vse je dogovorjeno. In ravno zaradi tega imate vse šanse, to, kar je govorila Tanaja, da presežete lažni ego. Ta lažni ego je vezan na podzavest. To ni vezano, da vi namensko karkoli delate, ampak je vezano na podzavest. Podzavest se, pa veste, kako se podzavest premikne. Če je nekaj tako ukalupljeno, moraš dati, temu se reče, bubo v uho, pa da se malo razširi, pa da mogoče nekaj pade ven. Ker ni namen, da se vas v gonobi poškoduje, karkoli tazga naredi ali bilo kaj na to temo, zdaj te tudi vidimo. Ampak, da vi napredujete. A veste, to je pomalo mičkeno egoistično z moje strani, ampak meni je dosti tega, da nas je malo. Jaz si želim, da vsak napreduje, da vsak zve največ, da razvije svoje mojstrstvo do amena, da nas bo čim več in da bomo enkrat za vselej tole dolino solz, v kateri se pa samo eni bolj, eni manj presegli. Pri meni, ne vem, ampak mogoče, mene so v tem življenju velikokrat poskusili ubiti na več načinov, tudi črno magijo, tudi vsem tem. Veste zakaj? Ker ja nimam fig v žepu v smislu tega, to je samo za elito. To je samo za izbrane. Ne. Vi se izbirate. Vi, ko pridete na delavnico, ste se izbrali. Torej, nič ni skrito. Edino merilo je to, kar sem prej rekla, a ste vi v dno duše pripravljeni se s tem soočiti ta trenutek ali še ne in moram počakati. To je edino merilo. Ni znanja, skritega znanja, ki lahko samo eni, pa taki, pa izbrani, pa tu ne vem kaj. A ne, mene so obtoževali zelo, zelo dolga leta,
v bistvu, da to ni za navadne smrtnike. In kdo je navaden smrtnik? Da to ni, da je to samo za elito, za izbrane. Kaj bo plebs s tem počel? In seveda, ja, nisem tega mnenja, sem bila deležna takšnih in drugačnih poskusov vsega, diskreditacije do tega, da bi se me ubilo, če bi se dalo, ampak temu se reče, jaz sem bolj trdožive sorte, pa dragi Bog, bolj bedi nad mano. Tako No, pa da, možemo dobrega razmika. o, dobro, to je tudi res. Ampak še preden si ti bil, so me reševali, tako da ni, a veste, recimo, od najbolj zahtevnih sprememb no, do najbolj tega, recimo, to, kar je izjemno težko za naju dva, ponavadi oba delava, a je to, da vam praktično takoj na določenih nivojih prelijemo direkt znanje, ne bom rekla v betico, ampak skoraj. To je recimo izjemno zahtevno, ker to, kar je rekla Tanaja, to se potem v roku od enega meseca, včasih še prej, ampak v roku od enega meseca kar odpre. Zakaj? Ker dejansko vi vse to znanje že imate. Nobeden vam ga ne more dati. Ja vam nič ne morem dati. Nič. Vi vse to že imate. Samo iz teh ali onih razlogov, zaradi karme, jarme in darme, dejansko ne morete aktivirati tega znanja. Ker to znanje mi ponavadi, kadar damo blokado na nek vzorec ali kaj, postavimo blokado tudi na vso znanje, ki izhaja iz tega življenja ali življenja. In mi mislimo, ne, ja postavim blokado na bolečino, ker jo nočem, ampak hkrati postavite blokado potem na vso srečo, na vso zadovoljstvo, na vse tisto in izkušnje, ki izhajajo iz teh življenj. Torej, nič ne boste, vi boste samo se naučili dejansko aktivirati to, kar že, vse, kar je že v vas, in mogoče se naučili še bolj to povezati, da vidite celo sliko. Ker kaj je ponavadi nas strah? Nas je strah ponavadi stvari, ki jih ne poznamo, ne razumemo, ne vem kaj. In če ti veš, recimo, aha, to pa to se mi je zgodilo neprijetnega, zaradi tega, ker moram to pa to predelati, iti čez in to odpustiti iz svojega življenja, potem te ni več strah, ker veš point, veš, kaj je odzadi za sliko, ja temu rečem. Dejansko, če mene vprašate, vi se sami omejujete, kar pomeni, učili se boste ne omejevati, učili se boste sanjati, učili se boste dovoliti, wow, recimo, želim biti, ne vem, takšen pa takšen zdravitelj. Jaz sem se vedno sanjala, o, jaz bi takole. Da primem človeka, ne vem, reči, piši, in da mu takoj bolečina zgine. In ko se mi je to začelo dogajati, sploh nisem porajtala, da se mi, oziroma da se to dogaja. Ravno zaradi tega, ker si toliko v nekih, ja, to ne morem, ni to zame, jaz sem ponavadi. Ker lažni ego gre v dve skrajnosti. Ali se zaničuješ in teptaš, ali si, o, jaz, pa nobeden drug. Torej, treba najti neko ravnovesje znotraj sebe. Resničnost, kaj ti si, kaj obvladaš, kaj si mojster, kaj si wow, kaj se pa še moraš naučiti, kaj še moraš prežvakati. Ne vem, Janja, če sem ti odgovorila na vprašanje, mogoče, če imaš kaj bolj konkretnega, kaj te konkretno zanima, Baše, kaj bi si želela, karkoli taska,
A veš, meni nekako tako brez neke lažne skromnosti, Akaša zapisi nikjer niso tuji, ne zemeljsko Akaša zapisi, ki se nahajajo skriti v Svingi, niti Akaša zapisi v drugačnih dimenzijah. Tako da, če imaš kakšno konkretno vprašanje, ki te baš ali s čim se soočaš, lahko. Mislim, vem, ne mislim osebno, ne me narobe razumeti, zato me moraš privat poklicati pa vprašati, ampak sem mislila bolj glede mogoče delavnice, glede tega tvojega napredovanja ali pa kaj takega. Janja, daj si zvok, vklop, pa kaj povej. Vklop tale zvok, no, unmutej se. Ne? Ok, Janja, če rabiš, poglej, če rabiš mogoče bolj, da bi se individualno dobile, pogovorile, nekje nekih bolj individualnih zadevah, povej, se bomo zmenili za dan in za uro, pa potem mogoče malo bolj razčlenili neke stvari. Da boš bolj. Recimo, ti bom povedala tako, vsak od nas, ne glede na to, koliko dober je terapevt, mora imeti nekoga, s katerim se bo pogovoril stvari. Recimo, Tanaja, vsi ti, ta stara garda, ki so več kot 30 let z mano, vsi so terapevti. In nekateri res tudi se s tem profesionalno ukvarjajo, in imamo supervizije, in imamo, moraš, tudi jaz v bistvu neke stvari sprašujem ljudi, da mi pomagajo. Moraš imeti nek ventil, da vsi smo mi živi ljudje, torej moramo na nek način, temu bom jaz rekla, se malo pokrtačiti in prekrtačiti, da pridemo sebi. Zato, da mislim, ja te razumem, imam to srečo ali nesrečo, ne vem, kako bi jo imenovala, da razumem ljudi brez besed. Ponavadi tiste besedne razlage in vse, kar je v ozadju, traja dlje. Andreja, Anica, Stanislava, imate vi tri kakšno vprašanje še? Dajte punce vprašati, napisati, mogoče, ker pomagate, če verjamete ali ne, vsem, ampak meni tudi, zaradi tega, ker jaz potem, to je tako, a veste. Akaša zapisi bom rekel, v mojem primeru, ne vem, kako pri drugih, je tako, kot da prideš v eno ogromno, ogromno, ogromno knjižnico in tam je knjig. Znanja, regalov, in mene čist nič ne zanima regal z, ne vem, z matematiko. In potem nekoga pa prav zanima, pa specifična knjiga, moram mi povedati, pejdi tam, odpri tole, pogled to knjigo in mi povej to pa to. To je podobno, ne? Tega je toliko, moram se prav usmeriti v konkretne recimo stvari, ki vas zanimajo, ker meni neke stvari mene ne, niso moj fok. A No, lahko jaz nekaj vprašam? probaj, Sandra. Probala. Če sem te prav razumela, so delavnice oblikovane tako, da v bistvu se dela, da pomagaš skupini, Ja, vsak posameznik posamezniku, prvo skozi posamezniku. svoje znanje, pa ti pomagaš celi skupini, pa pomaga posameznik posamezniku, pa ti Ja. pomagaš posamezniku. A sem to prav razumela? Nisem razumela, kaj si rekla na zadnje. Da posameznik posamezniku pomaga na delavnici in ti pomagaš posamezniku, da doseže neke boljše rezultate svoje, no, ali pa da pride bolj do svojega bistva, nekako tako. Mislim, da še malo več. Gre takole. To je multidimenzionalno.
Zato jaz recimo ne štancam delavnice, ne počnem nekih stvari, vedno je vse usklajeno. Torej, preverim, če je dovoljeno, da lahko vzamem novo skupino. Preverim. Vse mora biti v skladu, moraš spoštovati zakone in zakonitosti, da bi lahko potem benefiti bili primerno temu. V skladu z lučjo, ko samo to me zanima, ostalo me nekaj dosti ne zanima. Torej, posameznik napreduje pač po svoji poti, kakor si jo je zarisal. Posameznik pomaga sebi in drugima, in drugi pomagajo sebi in drugima. Celotna skupina v bistvu pomaga celotni skupini in posamezniku. In se to, to je vse kot mreža luči, multitask, multidimenzionalno, kot kadar gledaš zrcalne slike, recimo diamanta. Diamanta, res diamanta, ko gledaš, to so same zrcalne slike. Potem je, pomagaš svojemu kraju, ko si, svoji družini, ko napreduješ, ker avtomatično začneš na določenih nivojih širiti luč. Otrokoma, komplet. Mestu, državi, Evropi, vse to do tega, da pomagaš celotni zemlji, družini duš in seveda planetu, z katerega si doma, ali pa sistemu Nebuli, doesn't matter, oziroma vesolju, iz katerega prihajaš, in potem celotnemu univerzumu. To ne more biti drugače. To je seveda en del, vi direktno vplivate, en del ste vi, drug del reči, piši, pa zrcalimo žalujoči ostali, ki se eno mičkeno na to bolj spoznamo ta trenutek. Ampak trend je, da se vi vsi naučite in vi to počnete. Vi svojega mojstra izvabite na plano in rečete: Halo, društvo, jaz sem mojster, kličem ostale mojstre na zemlji, oziroma skupno zavest vseh mojstrov modrosti. Reči to, da se združuje in da se ta mreža luči, raste. Ne samo znotraj vas, ampak vse to, kar sem naštela. To je ta pojem. Zato, to, kar je rekla Tanaja, najhujše je začeti. Zakaj? Zaradi tega, ker to je, izgleda, vse je nekje v oblakih. Ne? Ampak, ko prijete in prvo začnete delati, ugotovite, da je to tako, tako prizemljeno, tako, tako konkretno. Ampak, dokler vi nimate te izkušnje, lahko mi samo verjamete. Rabite osebne izkušnje. Jaz vam lahko narišem, pokažem, vidite, vse živo, ampak rabite. To je isto, se spomniš, to je isto kot v generatorju. Izgleda nekaj žblje, ko se usedeš noter, avtomatično prva zadeva je vreme. Teče totalno drugače kot od zunaj. Ali pa in vsak ima svojo osebno izkušnjo. Torej, ne moreš na neki način lahko, kranjcamo govorimo in vse skupaj, ampak v reči, piši, po domače rečeno, morate zagrabiti in. Mogoče samo, da se nadovežem na to, sprašuje, na kakšen način pa smo izbrani v skupino. Vi se izberete. Nobeden vas ne izbira. Nobeden. Ne jaz, ne stvarnik, nobeden. Vi se izberete. S tem, ko rečeš, ok, en klic mi je všeč, ali pa karkoli tazga, ampak ajdi to čudo, da vidim, bom prišla. Bom prišel in bom probala. Vi ste se izbrali. Jaz s tem nimam nič.
Moje je, da dam najbolj, kar lahko od sebe, da izvabim iz vas najboljše, kar vi lahko date, najboljšega mojstra. To je moja obveznost. Jaz se ne izbiram. Jaz samo preverim, če je to vaše najviše dobro. Glede zdravja, glede karme, glede tega, unega in tretjega. In če preverim z vašimi vodniki, dobim žigr, aha, Tatjana, tebi je dovoljeno, da prideš, ti si se sama izbrala, jaz sem sam preverila, a je to v tvoje najviše dobro. Sam odgovorila, Janja. Dobro, da vidimo. Jaz bi prvo vprašala, Andreja, a ste bila pri zdravniku in pogledala v bistvu, da so izključili kakšne fizične motnje? Ok. Andrea, unmute yourself. Mogoče, če lahko. Aha, Andreja, živijo. Aha, me slišite? Ja, se slišim. Okay. Ja, v bistvu imam, imam diagnozo ulcerozni kolitis že več kot 20 let, ampak v dosti blagi obliki pa poredko te težave. No, zdaj v zadnjem mesecu. Koliko ste pa mlada, Andreja, če smem zvedeti? 39. To, kadite? Ne. Pijete kavo? Redko, oziroma. Okay. Ja, tako. Kako spite? 7-8 ur na dan. Okay. A se zbujate po noči? Imate ob 2, 3, ob kakšne določene uri imate kakšne probleme? Niti ne včasih, ampak ne redno. Kdaj se? Dobro. Ste mogoče v kakšni stresni službi? Ja, stresna služba, ja. Ker, a veste, ja vam lahko takoj povem, za malo bolj globoko bi morali se pogovoriti na samem, ampak to je, seveda vpliva na vse to, ne me zdaj narobe razumeti, ampak vi imate še iz preteklih življenj, vlečete neke stvari. Zdaj, ja ne vem, s čem je direktno v tem življenju povezano, v glavnem je bilo povezano z ljubeznijo oziroma z odnosi med partnerjema. Lahko da v tem življenju to ni slučaj, ali kaj, ampak neko tiho nezadovoljstvo je znotraj vas in se zdaj stopnjuje. Kaj konkretno, verjetno bi morali, in nočem vas spraševati zdaj takole bolj detaljne stvari, ampak dajte probati čisto tako, kar sigurno vam bo lahko pomagalo, dajte črno kumino, mleto, ona je močna, ne veliko, vzemite oziroma v zrncih in dajte jih malo žvečiti. Torej, vzamete takole par zrnc, čurokot ali pa črna kumina, taka, ko izgleda ko zrnca maka in greckajte takole pred jedjo. Recimo 15-20 minut, preden boste jedla, dajte jih malo žveči. To je, kar pomaga recimo temu ublažiti. Kaj tudi pomaga, ljudje tega ne vedo, ampak to tudi ful pomaga, da zjutraj na tešče popijete sok od naribanega krompirja, surovega. Torej, mali krompir, vi me vidite, ne? Ja. Torej, tak mali krompir olupite, operete, naribate ga na drobno, na kašo, stisnete
tale kašo sok od krompirja na leseno žlico in popijete to tekočino, ampak ne smete pred tem nič jesti in potem ne smete nič jesti 40 minut, niti nič pit, potem lahko pijete recimo mlačno vodo, toplo vodo in šele recimo, ko ste spila eno uro, uro pa pol, lahko jeste nekaj, nikakor pa ne sme biti ne kava, ne cigaret. Verjamte mi, to, kar vam govorim, pokojni Oblak, ko sem jaz 40 let nazaj prišla k njemu s podobnimi težavami, ko mi je on to povedal, sem rekla, bog se mu usmili, pa to je čista caprnija. Prvo bom dobila temperaturo od teglega krompirja, reči, piši, drugo, bog se mu usmili, kakšno nagraženo okus to mora biti. In sem bila tako lepo presenečena, ko je okus bil izjemno prijeten in ko se mi je po 3 mesecih, ko sem šla spet na Rigoleto, a veste, Rigoleto je tale, ko ti slika želode, smo klicali, ker rigaš skozi, ne? In je on je rekel, ja, gospa, kaj ste pa delala? Jaz sem imela tele ulkus, imela sem polipe, čuda eni, je rekel, nič ni. Gladko, kot otroška ritka, sem rekla, a gastroskopija, hvala. Vedno smo rekli Rigoleto, reči, piši in sem rekla, vega, na, to deluje. Tako da vam lahko res to svetujem iz prve roke, samo ustrajajte. Mali problem to 3-4 mesece vsako jutro biti dosleden. Meni je bilo še težje, ker sem jim pila kavo in kadila in nisem smela ne piti kave, ne kaditi. Ampak mi je ful, ful, ful pomagalo. Ampak zanimivo, pora pa je, da ga ima krompir ena izmed največ C-vitamina na kilogram. Ja. Ampak samo ne sme biti kuhan. Ja. C-vitamin pa se uniči pri 42 stopinjah. Zakaj recimo mi umremo pri 42 stopinjah? C-vitamin nula. Ja. Ker nam C-vitamin propade. Je pa, se pravim, za neke stvari to je globlje. Tudi verjetno, ne vem, a se nahajate v kakšnem poziciji, a je dilema kakšna, ali ste negotova, ali kjerkoli. Nekaj je vezano s tem. Mogoče bi pa ja vendarle rajši videla, da bi se pogovorile na 4 oči, pa mogoče malo več rekle ena drugi. Kot temu bomo rekli, kot pri celi druščini. Ok, v redu, hvala. Ja, to bi bilo super, ja. Dobro, dajte mi, veste, imate podatke, verjetno, dajte mi pisati, pa se bomo zmenili za kakšen dan pa uro. Hvala, ok. Velja. Anica, Stanislava, imate kakšna vprašanja? Ja, dobro večer, Anica. Pozdravljena. Se opravičujem, sem malo kasneje uletela, ker sem bila v avtu. Pa dobro. sem samo poslušala. Za enkrat nimam vprašanja, no? Če bo pa kaj tacga, bom pa napisala, prav? Velja, okay. Dobro. Stanislava? Nije. Dobro. Ja ne vem, potem kaj še bi... Stanislava. Živijo. Ha, ja. Živijo.
Lep večer. Lep večer, Nekaj Dija. nisem mogla tele odmutati, da bi uspelo. A dobro, meni tu tehnologija, če ne bilo Leona, fu, ja sem tle bosa. Če bi zavljala ta, ta najn setup tukaj, je impresivno. Hvala za to že prejšnji odgovor glede tega krompirja. Ja, ker jaz imam pa želočne težave tudi zelo. Ja. Zdaj bi to tudi za mene prišlo v poštev. Probala sem že lansko leto, ampak nisem bila dosledna. A to moraš ustrajati 3 mesece? Najmanj. Od 3 mesece do pol leta. Ja sem imela srečo, ker sem zelo taka bolj ustrajna in sem rekla, pa ne bom. Tresla sem se ko šiba na vodi, brez kave, brez cigaret, tist čas. Vse tole, ampak sem ustrala, se neka, pa ne bom ja na tisto Rigoleto hodila tam non stop, pa ne vem, tiste neke tablete, pa ne vem, kaj sem dejala. Sem rekla, ni govora in sem ustrala, zaradi tega, ker pač neke stvari si mora človek, po domače rečeno, sam pomagati. Ja, absolutno, to se strinjam, ja. Tako da to bom jaz... Zdaj to poskušam. Ampak morate res biti ustajna, ne smete grešiti, če verjamete ali ne. Enkrat v te 3 mesece rečete, pa bom mlek, pa bom to, pa bom uno, a ne? In se potem ves trud, ko ste ga predtem naredila, poruši. To se strinjam, ja, sigurno. Imate mogoče kakšne vprašanja glede delavnice, glede kaj takega? To sem že ko, pač zdaj le toliko vaših dobila mnenje. Se mi zdi v redu vse, ja. Pač jaz imam eno osebno razrešati moj odnos do hčerke, ki traja že kar dolgo časa, ki nikakor ne morava tega urediti, najne odnose, ja. In to izhaja, verjetno ste kaj, so vam kaj povedali, vse to izhaja iz prejšnjih življenj. Ona v bistvu skozi na nek način se čuti, kot da je zanemarjen otrok, čeprav ni več otrok, seveda, in da ni bila deležna vsega tega, kar bi morala in vse to vezano na to, jaz mislim, na nek način je v neki vlogi žrtve, še vedno. Ja, zelo. Prav v tem življenju nima nekih posebnih razlogov, da bi bila, da bi tako mislila, ampak to izhaja iz prejšnjih življenj, je zelo, zelo, vem, to je kar eni 40 življenj tam nekje, če gledamo tako tehnično od 38 do 40, ker včasih se malo drugače gledajo življenja, pa štejejo in to je blazno, če mene vprašate čisti iz prakse, to je zelo, zelo, zelo velik vzorec. Vi, kar lahko naredite, je, da vi presežete ta vzorec. Ja, se to poskušam. In to poskušate vi predvsem zase, njej pa lahko samo pomagate, a bo to ona hotla, ne bo hotla, to že ne morete kaj vi velik narediti. Ja. Mora ona sama, ona mora sama biti pripravljena tudi, ampak prva zadeva je, kar je, to je do vas, da vi na nek način to odpustite iz svojega življenja. A da izklopim to? Dejansko to boste tudi naredila, ampak a veste, to je zelo podobno, ko kadar rečejo, aha, neka punca bo izjemno dobra balerina, ne? Ampak morala bo kar trenirati kar nekaj časa, da bo izjemno dobra balerina. Tako tudi v vašem primeru, seveda, da boste prišla do te točke, da boste to se naučila izklapljati. Ampak do tega je še
Nekaj poti. Zelo, zelo veliko. Ja. Prosim. Se trudim, ampak to. Veste kaj, to je takole. Bilo kakšen trening, če je, če se trudite, ne bo uspešno. Torej, to mora postati avtomatizem. Ja, vam bom to povedala na primeru. Jaz diham in sem dihala cel svoj čas na usta. In sem potem trenirala dihanje na nos. In je bilo na nos to dihanje tako, da sem ja to trenirala eno leto in sem naveličena bila še pa još tega dihanja, pa pešuka, pa gor, pa sem, pa ke. In pozabim ja na to. In nekega dne, še sem bila mlada, smo hodili še z avtobusom in čakam po zimi na avtobusni postaji. In nekaj razmišljam in gledam, da okrog vseh ostalih ljudi je ogromen oblak pare, pri meni pa čist majhen. Rekel, kako to? In pogledam okoli in velika večina ljudi je dihala na usta, jaz sem pa dihala na nos. Torej, toliko sem to trenirala, toliko sem to, da sem čist pozabila, da je to postalo, moje celice so se naučile avtomatično dihati, avtomatično, v bistvu, ne da bi jaz sploh razmišljala. In to je to, o čem vam govorim. Človek toliko trenira, a veste, gibe, vsi športniki, vsi, ki počnejo, trenirajo gibe, da to postane avtomatizem. In tam, ki postane avtomatizem, ti športniki so ponavadi vrhunski športniki. Ja to vem, zato ker sem svoje čase, ko sem bila bolj aktivna, trenirala naše vrhunske športnike in vem, da ko ti to postane avtomatizem, ko ti to v krvi, v celici, boš postal. Jaz se spomnim, ko sem ja videla prvič, sem rekla, ti boš postala olimpijska prvakinja, mlada, koliko je bila, 16 let. Olimpijska prvakinja, mogoče ne boš na teh in na naslednjih, ampak na naslednjih, zatem boš pa postala sigurno. Me je gledala, kot da sem z lune padla. Ampak, kot se je pokazalo, sem imela kar prav. Tako da, reči, piši, je to pomembno. Vse, kar hočeš biti uspešen. Dokler ja sebi govorim, moram, ma figo freško, nič ni iz tega. Zato dobijate vaje, zato počnete stvari, da to postane avtomatizem, da to dejansko postane ukodirano v vaše celice. Tako da, mislim, ne bom rekla grozno, ampak Stanislava, zato je absolutno potrebno, ker to je mal bolj globok vzorc, zato je pa potrebno kar precej dela. Čist po pravici vam povem. Ampak ja, boste svobodna končno. Razumem čist. Ja. Ker to je takole, če sem ja, imam nek vzorc, nekdo pritisne na mene, na ta način, jaz se potem, če se odzovem s krivdo, z občutki krivde, ne morem biti racionalna. In skozi, če nekdo pritiska na moje občutke krivde, ja nisem racionalna, ker skozi, a sem prav naredila, a nisem, a sem bila prestroga, a je, skozi se obadam z nekimi problemi in nažiram samo sebe in ni efekta. Ne? Ampak, se pravim, dajte razmisliti res, ne rečem, da jaz sem edina zveličana, ampak, če se boste odločila, mogoče se poglobiti v ta problem mal bolj, potem se lahko slišimo, ne vem, ali ste v Ljubljani, ali ste kje drugi? Ja, z Gorenjske, iz Lesc. Aha,
potem mogoče po Zoomu, da bi malo bolj orisali problem, da bi vam malo bolj orisala, čist malo bolj individualno, kako bi to izgledalo. Dejansko največje ni probleme, ampak največje, kar je, je to, da morate vi delati. Isto je na delavnicah. Vi morate delati. Dobite domače naloge, dobite lopatko, pa kaj je že tistole za kopat. Vse, ampak vi morate delati. Ni to tako. A veste, zaradi tega, ker danes jutri jaz, če grem v tiho noč, vi morate biti, znati sama sebi pomagati. Tako, ja. Res. Hvala lepa. Prosim. Kole je, ne vem, Anica sprašuje. Ni možno, ni možno, glede delavnic, ni možno, da bi samo na posamezno delavnico prišli, Anica sprašuje, ampak je sklop delavnic. Lahko pridete na individualno seanso kot posameznica, pač to je možno, ampak na delavnico ni možno priti enkratno ali pa dvakrat. Delavnica je sklop 10 modulov in je praktično treba pač obiskati vseh 10 modulov. Lahko zaradi teh ali onih razlogov probamo prilagoditi datume, prilagoditi, ne vem, scuprati po domače rečeno, ampak ni možno. Ni možno v bistvu hoditi na delavnico enkrat, pa trikrat ne prideti, pa ne. To je 10 modulov, to ni fair niti do vas, niti do ostalih v skupini. Je pa možno, če želite, da pridete na individualno seanso. A se plačuje potem vsakič sproti ali kako? Pa tako je. Kakor kdo hoče nek pobožni popust, če kdo je pred nami se in odloči plača naenkrat, če nekdo reče, meni je pa lažje pri moji, ne vem, plači, pokojnini, kakorkoli, da plačujem vsakokrat sproti, vi odločate. A lahko še nekaj predlagam? Zdaj, septembra sva že dve, sem videla tam, da ne moramo, ne? Kaj pa, če bi se to začelo z oktobrom? A je to možno? Daj, Sandra, ti si bolj na tekočem, moraš mi prositi. Oktobra je rekla, ne vem, 19. me ali nekaj tazga. Ne, to... Problem je juni, zato ker vsi smo po domače rečeno najahani v tiste mesece z strašno velikimi dogodki, obveznostmi, vse to, kar je z Bosno. Planirano je 19. oktobra, ampak... Daj mi ti povej, tale, kdaj je v oktobru prva sobota? 5. oktober. Kateri 5? 5. oktober, ne vem, kako je s prostorom, če je že za teden dva. Pri nas? Ja. Pa, dobro, tako, temu se reče tako, Sandra, mi smo z temle vodjo skupnosti tako, a veš, pa bomo probali se progurati. Se malo, 5. oktober. Dalo bi se. 5. oktober bi se dalo, ampak bi potem morali premakniti tole na konc oktobra. Ja, jaz pol ne pridem, meni edini oktober, sobota je 19., ker bi bilo v redu, september pa prvi tudi ne, na žalost.
V bistvu samo eno soboto v oktobru sem frej, ker imam že neke stvari, ki sem jih že plačala in imam. Ja. Je 19. Do takrat pa niti ene sobote nimam frej. Torej, mi bi pa, če bi začeli, pa bi začeli oktobra, kaj pa, kdaj bi pa pol končali julija? Ne, se, kaj pa, če bi recimo drugo leto, zdaj imamo za drugo leto recimo dosti frejše, a ne? Če bi Ja. mogoče na 3 tedne dal, pa bi se vse ni šlo, a ne? A veste, da ne bi bil en mesec, pa da bi mogoče ene dvakrat stisnili, malo, ne vem, zdaj jaz sam na glas razmišljam. To bi kvečemo pol januar, februar, marec, lahko kaj Ja, stisnemo. da bi Samo to je mogoče. spet vprašanje. Ja, da Zato, bi ker na imamo še tri. drugih obveznosti, Ja, ne? se vem, ne, se imamo vsi kaj. Če bi na 3 tedne, pa da bi se res zmenili, ne vem, jaz na glas razmišljam, zdaj Ja. nočem biti kakšen faktor, a ne. Ne, ja, tudi nisem čist pametna, po pravici povedano, zaradi tega, ker ne vem, kakšen je. To bi se dalo tehnično gledano Ja, prenesti ja. noter, ampak za to bi morali biti vsi, a ne? Vse za to, se pravim. Dajmo še videti, mogoče zaradi tega, ker nisem povedala nekaj, minimalna skupina, torej minimalno število udeležencev mora biti 12. To je določeno. Več Ja. jih je lahko, manj kot 12 pa ne. Zaradi tega, ker to spet ima svoje zakaj, to je mandala, potem mi smo v centru, a veste, vse to, kar gre tako, ima svoje zakaj, ker mandala je ponavadi sestavljena iz 12, pa eden v centru. 12 apostolov, 12 tega, 12 imamo, vse ima svoje zakaj, torej minimum je 12. Okay. Tako da to je tudi en del v bistvu tega. Zdaj ne vem, kdo vse je in kako je, ampak moramo, kako bi se temu rekla, moramo izbrati 12 dobrih duš. Ali več? A, dobro, za več sploh ni vprašljivo, ampak za minimum, se veš, če pri nas vedno, jaz sem rekla, vedno, če lovimo zadnjih 5 minut, ali gre nam za nohte, ali pa kaj takega, ali pa kjerkoli, potem obvezno mora biti tako. Dobro. Da ne bomo predolgi, mogoče še, ker naša babysitterka, upajmo, da dete spava, ne bo omagala, zaradi tega. Lahko potem jaz 5. oktober dam si kot rezervni termin, ker še Nuša, mislim, da ne more, Anica ne more še Ja, mislim, 28. da je septembra. ja, dejavnica tudi rekla. Ja. Ne, zdaj, če sem prav razumela Tatjano, Ja, jaz je imam v v igri oktobru 19. oktober, ni 5. Ona ne more, če sem jaz prav razumela, bi prišel poštev sam 19. oktober, da štartamo s tem, da bi potem nekako to prinesli, da bi končali konec junija. Ne? Anica, bi tebi to ustrezalo? Ja, meni je drugače v redu, ja. Ok. Dobro, potem bi bilo, ampak saj pravim, dajte mogoče še vprašati, ja nismo imeli, ker še nekaj pripravljamo za Egipt in čuda neki obveznosti, je pa najlepejši naš muc s posebnimi potrebami, nam od 17:30 zjutraj sem auf in Ne, ne, to laufen, je pozno. to če pozna, ja. Drugač z njo imamo opravke, tako da dajte mogoče še, bomo imeli malo več časa pa dali naprej. Zdaj imamo tudi, lahko imamo še za kakšne nove, take, ki bi bili zainteresirane ali kaj, še kakšen Zoom meeting, ni noben problem, pa, ki bi se mogoče zanimali, ki bi
kaj več rekli. Mi bomo tudi po naših kanalih, ki smo res bili zdaj preveč zasedeni. Ne vem. Ker rabimo 12 duš. Se vem, grozno smo. Ne, nisem grozna, to je. Tako je. A veste, tako je zaradi tega, ker je to minimum, da se bo optimalno delalo, da je skupina, da funkcionira, da bo vse prišlo na svoje mesto, a ne? Ja. Ok, funkcija. Še kaj? Še kakšno vprašanje? Samo še tehnične narave bosta potem obvestila v mailingu, če ostane potem začetek pri 19. oktobru oziroma potem, če sploh bodo izvedene delavnice, a ne? Ja, ja seveda. To v vsakem primeru, daj Sandra, ti to računaj, da je 19. oktober recimo načeloma, pol bomo pa preverjali, bi vas prosila, da se mogoče vsi, ki ste zainteresirani, tudi angažirate, da povprašate še kakšno dobro dušo, če bomo rabili pred tem, zdaj imamo kar nekaj časa, da se lahko dobimo, še pa še kakšno več rečemo, tisti, ki se pravim, želite kakšno individualen pogovor, karkoli, vse se bomo dogovorili, ni noben problem, jaz sem samo rekla, kakšna so pravila igre, potem izjeme so vedno za to, da se odstopa od pravil igre.